Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli v novi sezoni oddaje Kaja Kanu Magazin. Ja, Peter, hvala, lepo zdrav, živijo tudi vam doma pred malimi ekrani. Nova sezona je pred vrati, prva oddaja Kaja Kanu Magazina, ampak ta sezona za vas že dolgo ni več nova, ne? Ja, že dolgo ni več nova. Bili smo v Avstraliji na pripravah, tam smo imeli dve tekme, potem šel jaz v London, zdaj so tle izbirne tekme, tako da jaz se sicer ne rabim sekirati z njimi, ker sem že prekvalificiran v ekipo in tudi za olimpijado, tako da ostali se pa še malo borijo in je kar zanimivo. Ja, Peter, ti kar mirno naprej, mi pa kar pohitimo, če je temu že tako, da slučajno česa ne zamudimo. Osrednja pozornost kajakašev in kanuistov so olimpijske igre v Londonu. Naši tekmovalci so v slalomu v Sloveniji v vsaki disciplini priborili eno mesto in se med sabo udarili za nastop na najpomembnejšem tekmovanju četrtletja. V kanuju je Benjamin Savšek dobil potrebne 4 od 5 izbirnih tekem in si tako privozil svoj prvi nastop na olimpijskih igrah. Mesto na evropskem prvenstvu v Augsburgu pa sta si zagotovila še Anže Berčič in Jure Lenarčič. Mislim, da sem se letos kar dobro na sezono pripravljal, tudi v Avstraliji smo delali dobre treninge, na to smo se tudi pripravljali na te izbirne tekme. Moram reči, da so kar naporne te izbirne tekme, ker se vlečejo kar cel teden, ne? In to je težko biti psihično pripravljen tako močno, da en teden zdržiš seveda pritisk, ne? Ki je na vsaki tekmi. Tako da mislim, da sem letos kar dobro zastavil, tudi upam, da mi bo pol seveda se kamen od srca odvalil in bo šla sezona še lažje, ne? Jaz mislim, da sem letos naredil kar velik napredek in da sem se definitivno približil najboljšim Benjaminu in vsem. On seveda ima več izkušenj, kar se tudi pozna na tekmah, še posebno, kadar je stresno. Tako da jaz sem se pač v vrstu bi rekel na vrh oziroma vem, da sem sposoben s svojimi vožnjami priti na vrh, zdaj je pa odvisno seveda, da vsake tekme od mene, od moje glave, moje koncentracije, kam se bom zavihtel. Ne. Smo pa videli, da smo vsi praktično zelo na kupu, tako da je zelo težko reči karkoli definiranega. Pa si mogoče pred 4 leti oziroma po olimpijskih igrah v Pekingu, ko se je že začel nov olimpijski ciklus, sam razmišljal o tem, da pa bo priložnost za tebe pred Londonom? Sem razmišljal, ampak ne o tem, da bom nastopil že v London oziroma, da se bom sploh boril za London. Predvsem pač to, takrat se mi zdelo res še oddaljeno, sem rekel pač sam ti sam treneri, se bo počas, nisem pa za London vedel, da bom sploh blizu možnosti za uvrstitev. Na evropskem prvenstvu je Beni znova dokazal svojo odlično pripravljenost izbirnih tekem in prišel do svoje prve medalje na velikih tekmovanjih, začel je z bronom. V dvojcih so bile izbirne tekme bolj izenačene. 3 posadke so svojimi nastopi podale kandidaturo za nastop v Londonu. Taljat in Božič sta odkrito napadala zmago na vseh 5 izbirnih tekmah, a še pred zadnjo je bilo jasno, da bo olimpijska posadka dokončno določena na evropskem prvenstvu. Zdaj te izbirne niso tako, kot so si zadala. Malo dosti problemov, večinoma sama s sabo, no, tako da zaradi tega tudi nima najboljših časov in niso najbolj usklajena. No. Kaj pa vaju matra najbolj? Mogoče je nekje v odzadju, v podzavesti olimpijada in so zaradi tega malo bolj zakrčena, ker druge težave zaenkrat ne vidim. No. Primorca sta na koncu dobila 3 tekme, po ena pa je pripadla Slapšaku in Jarcu ter izkušenima Hočevarju in Kralju. V kanuju 27 smo se letos res dvignili. Vse, v bistvu, 2 ekipi, ki smo se dvignili, Taljat Božič tako klasa svetovna v kanuju 27. Tako da sem prav vesel, no. Upam, da je še taki laufi, pa da bomo še veseli. Na evropskem prvenstvu v Augsburgu so naše posadke ostale brez polfinala. Interni dvoboj za olimpijsko vozovnico pa je pripadel Taljatu in Božiču. Podobno zapleteno je bilo tudi med dekleti, kjer sta se na evropskem prvenstvu za olimpijsko mesto udarili Urša Kragl in Eva Terčel, najboljši v soti rezultatov na izbirnih tekmah. A kako pomembno je za tebe kot najmlajšo od vseh 3 kandidatk, da se že letos uvrstiš na olimpijado? Jah, jaz sem
si želim, se bom borila. Da, ja, v bistvu, mogoče, ker sem najmlajša, mogoče najmanj pritiska, ker imam še dosti časa pred sabo, ampak ja, v bistvu ne razmišljam, pač uživam in se bom probala potruditi po svojem. Ja. Jemlješ to kot neko tvojo prednost mogoče? Ja, zakaj pa ne. Takega pritiska v življenju še verjetno ne bom čutila, mislim, upam, da ne. No. Tako da ja, se spopadaš z nekimi drugimi izzivi, ki se verjetno v življenju drugače ne bi. Zdaj upam, da mi preveč živcev ne odžreno. Ja, pa sigurno to je izkušnja, mislim, konec koncev je to šport in igra, konc sveta ni zdaj, če se ti ne uspe na vseh tekmah dokazati, kako ti si želel. Da pa ne, samo spomnim, da če mogoče vse skupaj potem podoživiš nekako pred neko veliko dirko, pa lahko pride prav. Ja, seveda, te izkušnje, da potem veš, ne, kaj v bistvu živci pa slaba volja povzroča in da ti ne dela tebi v prid, potem recimo ja, veš nekaj več, kar ti pomaga pol za naprej. Pod pritiskom je dlje zdržala Eva Trčelj in bo naša najmlajša olimpika v slalomski reprezentanci, za popotnico pa ji bo še spodbudna uvrstitev z evropskega prvenstva, kjer je na koncu zasedla 6. mesto. Kajakaška olimpijska vozovnica pri fantih je bila osvojena že pred sezono. Peter Kauzer je dvome razblinil z naslovom svetovnega prvaka, Jure Meglič pa je zimo posvetil rehabilitaciji po operaciji hrbta. Najprej sem se mogel sporazniti s tem, da ni tako, kar je bilo, da je letos malo drugačne. Ker glava je ista, kot je bila, sam telo ne dopuščali takih stvari še, tako da te stvari še ne trenirati, nekaj kilometrov narediti, pa po moje se bo nekako sestavilo vse skupaj, tako da bom vesel. Na evropskem prvenstvu je Slovenija tokrat osvojila eno medaljo. Bron Benija Savška v kanuju, saj je bil naš edini finalist v kajaku, Peter Kauzer, na koncu šesti. Nič hudega, vrhunec sezone še pride, pretekla leta pa so pokazala, kako težko je biti najboljši na obeh velikih tekmovanjih v eni sezoni. Peter Kauzer, ki si je olimpijski nastop zagotovil z naslovom svetovnega prvaka, bremena izbirnih tekem ni imel. Zato pa izkoristi vsako priložnost za trening na olimpijski progi v Londonu. Mednarodni olimpijski komite oziroma londonski komite, pač organizator olimpijskih iger, omogoča nam vse skupaj okoli 65 dni treninga na olimpijski progi pred samo olimpijado, tako da jaz več ali manj sem zivam samo enega spustil, 5 dni tega, vse ostalo bom tam, tako da me čaka še dosti treninga tam pred samo olimpijado. Jaz, ko prijem na eno progo, veslam tam in pač vse, ko sam veslaš dol čez progo, se jo navadiš, ti prije avtomatizem, določene reakcije, točno veš, kako in kaj reagirati in kljub temu, da sam veslaš dol v narkovajih, sam veslaš, še vse in mrske narediš. Pač ne določiš točno treninga, zdaj pa to pa to delo, ampak narediš pa še več, kot si misliš. V olimpijskem letu, ko rdečo nit skozi vsa pričakovanja in cilje vlečejo igre v Londonu, tudi mi obujamo spomine izpod petih krogov. Tokrat z Janezom Skokom, ki je nastopil v Barceloni, ko se je slalom na divjih vodah na igre vrnil po dolgih 20 letih. Janez je po napaki tik pred ciljem osvojil 10. mesto. Če vam po pravici povem, sem točno analiziral svojo napako čez enih 5, 6, 7 let nekaj tazga, ker da sem sploh videl, kaj sem naredil. V bistvu sem naredil en zaveslaj na robe. Je pa res, da sem eno varianto malo drugače vozil kot drugi, ki mi na treningu šla in tam me je pač, ne vem, če tako rečem, rola me je zaustavila in nisem imel dovolj hitrosti v protitočno vrata in namesto enega, dveh zaveslajev sem naredil 4-5 in to je bila zguba nekih 3 sekund. Bile so pa do cilja res, da so mu še 3 vrata.
ni bilo medalje, ostali pa so podpisi slovenskih udeležencev in spomini na številna doživetja. Eno tudi ob vrnitvi v domovino. Na Brniku so nas pričakali eni oldtimeri iz motorji, temi, ki imajo dvosedi, a ne, se pravi prikoličari, in so nas praktično vse olimpice, ki smo nastopali v Barceloni, so nas potem pripeljali tukaj do Tacna oziroma kaja kluba Tacna in tukaj je bila pač zabava. Sicer ni bila, bom rekel, tako uradna zabava, je bila, ampak nas pa je bilo, mislim, da vsaj enih 500 do 1000 privržencev tega kajaka. Leto po Barceloni je pri 30-ih končal kariero. Zadovoljen, da je dobil olimpijsko priložnost potem, ko je predtem zmagal na 4 tekmah svetovnega pokala. Pokaže nam spominsko darilo, ki ga je dobil ob slovesu, in razkrije zgodbo suvenirja, ki mu je še bolj pri srcu. Janez, s tem veslom sicer niste veslali, vseeno pa je to zanimiv spomin na vašo tekmovalno kariero, ne? Ja, to veslo je pa en poseben spomin, oziroma ena posebna zgodba. Namreč leta 1989 je bilo v Savage Riverju v Ameriki svetovno prvenstvo in moram reči, da sem, mislim, da na 7 svetovnih prvenstvih tekmoval in se edino tukaj nisem uvrstil v ekipo za ekipne vožnje. Namreč sem imel tam dober mesec prej operiran slepič in potem so Čižman, Štrukelj in Abramič so osvojili zlato medaljo in me tokrat ni bil zraven. In so dobili v bistvu to veslo, vsak tako veslo kot nek spomin. In potem je Albin Miško Čižman meni to veslo podaril in je, tako bomo rekel, en poseben spomin. Imam tudi, vsi tekmovalci so se podpisali na to veslo, malo je že obledel, ampak nekaj, kar mi bo ostalo do konca življenja in strašno lepa gesta. Kot trener se je na to udeležil še 2 olimpijskih iger. V Atlanti leta 1996 kot trener Andraža Vehovarja, ki je tam osvojil srebrno medaljo. A skromno o svojih zaslugah zanjo sploh noče slišati. Tukaj imava nekaj slik, tale mi je zanimiva. Tukaj ste, kar povejte, prav z Andražem Vehovarjem, potem, ko ste že zaključili svojo kariero in ste postali trener, ne? No, to je slika iz Skopja z leta 1994, kjer so mene Makedonci povabili, če bi en teden prišel dolih malo trenirati in potem sem oziroma so povabili tudi Andraža in so preživela, mislim, da en teden 10 dni lepih. On je treniral, jaz sem njega treniral in tudi malo njih. In je to, bom rekel, te mladi tekmovalci so zdaj seveda že orenko odrasli, morda sploh ne veslajo več. Janez, tukaj so še spomini na vašo uspešno kariero, eno sliko iščem, ki sem jo prej opazil. Aha, tole je z olimpijskih iger v Barceloni. Ja, to je pa že konc. Zdaj, zakaj je kar še bil konc olimpijskih iger in potem smo pač iz tih 4-5 dni imeli še možnost biti v olimpijski vasi. V Barceloni je bilo to vse skupaj zelo fajn, zato ker je bila tam plaža. In tukaj smo kajakaši, ker najprej niti nisem vedel, jaz sem šele čez nekaj časa to ugotovil, da tukaj je prvi Melvin Jones, potem sem jaz, Melvin Jones iz Anglije, potem jaz, pa Ian Wiley iz Irske in Miško Čižman, ne. Ampak hecno je pa to, ne, da smo se najdeli, se pravi, 10., 9., 8. in 7. na teh olimpijskih igrah. Čisti slučaj, ne, ampak smo se fajn imeli, uživali na plaži. Ja, in pa še en dokaz, ne, da je kajakaški šport, vsi skupaj ste nekako neka velika družina. Ja, tudi, bom rekel, ne samo takrat, tudi skozi smo bili dobri prijatelji, še vedno se vsake tog časa vidimo in ali pa slišimo in dobro, z Miško tam se skoraj soseda, ne sam čez Savo, medtem, kot tako z Melvinom kot z Inom Vajlijem se pa občasno slišimo, pa tudi občasno, no, sicer poredko tudi vidimo, ne. Pokažite jim to sliko naslednjič. To sem jim že poslal, že znal, ne, poznajo. Janez Skok, ki je leta 1988 osvojil 2. mesto v skupnem seštevku svetovnega in prvo v praktično isti konkurenci evropskega pokala, je odraščal in še vedno živi tik ob tacenskem poligonu, kjer je že ob koncu kariere začel graditi svoj športni center, ki nudi rekreacijo ob in na vodi. Sem vesel, da lahko ponudimo svoje usluge, svoje izkušnje, svoje znanje vsem tistim, ki želijo rekreativno veslati, jih naučimo osnovnih zaveslajev o varnosti na vodi in jih potem popeljamo tudi na kakšne reke pri nas ali pa v tujini.
Naša najboljša sprinterka na mirnih vodah, Špela Ponomarenko Janič, na fakulteti za šport redno opravlja kontrolna testiranja svoje pripravljenosti. Zadnje obdobje s trenerjem in partnerjem Stjepanom Janičem trenirata preko meje. Zelo dragoceni pa so obiski slovenske prestolnice, kjer smo se tudi srečali. Prvič potem, ko si je na lanskem svetovnem prvenstvu zagotovila nastop na olimpijskih igrah na 200-metrski preizkušnji. Lani, se spominjam, si rekla, da ogromno dela upraviš v fitnessu, tako imenovanih suhih treningov, da je ogromno, kako je letos s tem? Isto, to je najtežje. To po zimi, ko res vsak dan smo v fitnessu po 2 ure, potem 3x na teden plavamo, 3x tečemo in je to res najtežji del, ker smo skoraj večino treninga si v zaprtem prostoru, moj šport je na prostem, tako da potem, ko začnemo februarja veslati, se res že veselim in ko me čakam, da začnem veslati. Pol tudi to eno monotonijo se nekako ubije s tem. Razložite nam, za kakšne vrste testiranja v bistvu gre pri Špeli. Torej, Špela opravlja zdaj rutinsko testiranje, to pomeni, da se v enem obdobju večkrat ponovi in v tem obdobju opazujemo potem, kakšne spremembe, ocenjujemo pravzaprav, kakšne spremembe se zgodijo v njenem organizmu. Uporabljamo 2 testa, en je kratek, maksimalni test, s pomočjo katerega ugotavljamo tisto pravzaprav, kar je blizu njeni tekmovalni disciplini, se pravi nek anaerobni del in pa daljši test, ki je pa povezan bolj z zdržljivostjo in ki je del njenega treninga v pripravljalnih obdobjih. Ko primerjamo oba testa s pomočjo različnih kazalcev, ugotavljamo potem razlike in ocenjujemo, na katerem območju njenih sposobnosti se je zgodila sprememba, na katerem pa mora biti ne. Imaš verjetno tudi v pogledu ostale reprezentance, koliko se poslužujejo podobnih testov oziroma imajo mogoče tudi skrivnosti in niti ne izdajo, kaj vse počnejo? Pa neke stvari dele, ne, sa mnom. Primer, sad smo bili pripremljeno v Portugaliji, smo se družili sa Rusima. Malo smo i popili uveče, tako da smo prihvatili kao svoga, pa smo malo su i više rekli nego što se hteli, ne. Tako smo delali s njima isto teste na ergometru i druge isto na vodi, tako da mnogo toga delaju, ne. Imaju toliko ljudi sa sobom koji praktično to im je struka, ne. Isto imam podatke za ostale reprezentance, prema Nemci mnogo toga rade. Englezi isto tako, imaju čitave halu, znači bazen od 240 metara gdje rade testiranje u kajaku. Ja, tukaj pa vidimo, da imate podatke iz prejšnjega testiranja, razložite nam malo, kaj pravijo. Špela je v tem krajšem testu napredovala za 4-5 metrov, in kar je spodbudno je to, da se je to zgodilo pri približno enakih spremembah v njenem organizmu. Tako da lahko ocenjujemo v naslednjem obdobju, da bo ta stvar se premikala v tej smeri naprej in je to za njo dokaj ugodno. Kakšna terapija te čaka, kakšen je pravzaprav ta glavni razlog, omenila si neko poškodbo? Ne, ni poškodba, ampak malo visim v kajaku, ker je na stran pač te zadnje mišice malo bolj zategnjena, tako da pol grem tja, da mi jo sprostijo, pol je to malo lažje. Pol od tega visenja me pol boli še malo ena stran, tako da probam čim večkrat priti na ta zavod za varstvo pri delu. Pol je, kjer imajo to prav center za medicino in šport, kjer so res dobri fizioterapeuti in nam pomagajo. Moram te vprašati, kako je sestro Natašo. Lani smo jo videli v Segedu, je pričakovala naraščaj, kako sedaj pričakuje zlato olimpijsko medaljo ali se je posvetila gospodinstvo? Pa oni su to jako dobro, mislim, moja sestra i muž su to jako dobro izgurali. Do samog porođaja je bila aktivna, isto tako i dosta brzo posle, tako da se stvarno nešto nevjerojatno, ali brzo se vratila u trening i priprema za olimpijadu.
tako da ona je zbog tog nekog neprisustvovanja u takmičenju i u kajaku je celu zimu bila na pripremu u Turskoj, a posle isto je u decembru, mislim da u decembru je nastavila u Portugali, tako da smo se s njima tamo isto sreli i malo trenirali. I nadam se da ćemo i u buduće isto se pridružiti kad možemo. Kakšne primerjave imaš moguće u toj sezoni? Zdaj na Portugalskem sem imela dosti sparing partnerjev, dosti ekip je bilo tam, tako da smo trenirali tako z Rusinjami, z Natašo, s Tebanovo sestro. Nekajkrat smo šli z norveškimi mladinci, pa s kanuisti iz Mađarske, tako da sem dosti krat imela koga. In jaz mislim, da zaenkrat je dobro. Poleg Špele Ponomarenko ima izrazito željo po nastopu v Londonu tudi sprinterski dvojec Rok Kuk-Lovro Leban, ki se vneto pripravlja na dodatne kvalifikacije, ki jih bo 16. in 17. maja gostil Poznan. Na olimpijske igre pa jo vodi samo zmaga. Mislim, da je letošnja sezona oziroma letošnje pripravljalno obdobje bilo eno najbolj plodovitih v moji karieri na mirnih vodah. Zato, ker pač letos sem rekel, da posvetim do maja vse kajako, pustim šolo nekako na strani. Zdaj, če se bomo maja uvrstili na olimpijske, bo odlično. Če pa ne, bom pa poprijel mogoče pa malo za šolo. Tako da bo v vsakom primeru bo v redu. Dvakratni olimpijec Jernej Župančič Regent se je po zimi odločil končati kariero. Nastopil je na igrah v Atenah in Pekingu, kjer se je obakrat uvrstil v polfinale, sedaj pa se je posvetil trenerskemu delu. Prevzel je skrb za podmladek v Mostu na Soči, tako da se sa novi rod slovenskih sprinterjev ni bati. Ingolf Bojtelj nekaj še vedno bdi nad mano, tudi kot nad trenerjem pravi, da sem bolj koristen kot trener kot zadnje leta, kot tekmovalsko. Če ne drugega bom pa poskušal narediti, da bom imel spet prvo vendo. Dobro, te zanima oziroma veseli predvsem delo z mlajšimi ali imaš idejo, da bi nekoč bdel tudi nad našimi najboljšimi posadkami? Zaenkrat se mi zdi, da dobro opravljam svoje delo z mlajšimi in tam nekje do mladincev in dobivam ogromno izkušenj vsak dan in vsakih sproti vidim, kako odgovorno je delo trenerja. Tako da danes se še ne bi upal sprejeti vloge, ker pri naših najboljših. Upam, da pa nekoč v prihodnosti, mogoče ko zrastem skupaj s vami tekmovalci, bom tudi kakšnega res hitrega treniral na članskem nivoju, ampak danes še ne vem dovolj, da bi vedel, kaj delam. Svetovni prvak v spustu, Nejc Žnidarčič, je razkril svoje cilje za letošnjo sezono, ki so izključno vezani na brzice in utrditev statusa najboljšega spustaša na svetu. Zadnje 4 leta sem se vseh velikih tekmovanj vrnil z minimalno eno medaljo, tako da tega pritiska sem vajen. Vsako leto mi je lažje in pripravljeno so tudi vsako leto boljše, tudi rezultati to kažejo. Letošnji testi zdaj na začetku sezone so zelo obetavni, po 20-30% boljši rezultati od lanskega leta. Kaj pripisujem novemu fitness trenerju, ko smo bili res en napredek, Roku Brezavšu, ki se bi res zahvalil. In zdaj, ko mi čakam, da damo vse to na vodo in da vidimo, kakšne bo rezultati. Ob slovesu le še povabilo k udeležbi na rekreativnih kajakaških prireditvah. V sklopu akcije Voda za vedno, s katero Kajakaška zveza Slovenije osvešča in varuje naravno bogatstvo in čistost slovenskih rek, vam do našega naslednjega snidenja predlagam spust po Krki, ki bo zadnjo nedeljo v maju. Ali pa maraton Argonauti na Ljubljanici teden dni kasneje. Prvi spust ste morda že zamudili, ostane vam jih še 11. Le udeležite se katerega od izletov, ne bo vam žal. Kaj imamo še za konc? Bo kar Petra vprašal. Petar, kako je? A je konc? Ne, ni še konc. Sezona se je še začela, ampak ja, vdaje je pa konc. Nažalost.
Ja, dobro, ampak pridemo nazaj že čez mesec dni, tako da, Peter, hvala lepa za dober začetek in pa seveda tudi za čudovit zaključek, naj bo tako tudi v tvoji sezoni. Najlepša hvala, se vidimo prihodnji mesec. Čau. Se vidimo.